Hej, en lep pozdravček, še takole en hiter jutranji Facebook live, preden se odpravim k drugim dogodivščinam naproti. In sicer tale Facebook live sem mislila že narediti kar nekaj časa, ampak tako pač ni bilo, vedno grem takrat, ko je pač energija prisotna in tako naprej. Torej, videla sem tudi pač pri drugih ljudeh, ampak tudi sama pri sebi velikokrat, pač zdaj že pač drugače delujem tukaj tudi na tem področju, ampak da dejansko skušamo, mislim, karkoli se z našim telesom dogaja, mi to naredimo napačno. Torej, gremo v sodbo, da je to napačno, ne? In potem karkoli je to, ali je to neka intenzivnost oziroma bolečina, ali je to neki, recimo, da pač imamo kao trebuh ali pa preveč maščobe na določenem predelu telesa, ne? In to naredimo napačno in potem skušamo to spremeniti in potem skušamo to nekako preseči, ne? Ampak dejansko zadeve pač, ne vem, kako sicer za vas to deluje, ampak jaz vidim, da to za mene popolnoma ne deluje, ne? Ker pač takoj, ko naredimo nekaj napačno, je tam prisotna sodba, češ to je narobe, ne? In vsako sodbo sam utrjujemo to, kar je še, ne? Kar je, in se to sam, dejansko se to sam povečuje, oziroma sam utrjujemo to, kar je, ne? In dejansko, če želimo nekaj spremeniti, moramo najprej biti v tem prostoru dopuščene tudi te stvari, ki dejansko karkoli se dogaja z našim telesom in ni nujno, da je karkoli v narekovajih, da je karkoli narobe, ne? Lahko si zastavljamo vprašanja v smislu, ok, to sprememba, ki se prikazuje na popolnoma drugačen način, kot sem jaz mislila, oziroma kot sem jaz mislil, da se bo, ne? Ok, telo, kakšno sporočilo mi daješ, kaj mi sporočaš, ne? Naprimer, meni je pač pred parimi dnevi tako telo zelo jasno sporočilo, ker jutri imamo namreč celodnevne izmenjave in te izmenjave so tako narejene, da se v jutranjem delu naučimo enega od Accessovih telesnih procesov, potem pa po kosilu nadaljujemo z izmenjavami pač prosto po Prešernu. Jaz rečem, kdor karkoli znate, si izmenjate, karkoli želite prejeti, dobite, ne? In najprej sem mislila, da bomo imeli telesni proces limfno-žlezna neskladja nedoslednosti, da bomo to delali, in potem je pa meni tako v telesu eno mišico tako zategnili, da pač sem si delala anafilaktični šok in kvadrat laksacije in pa sem samo telo vprašala, ok, telo, kaj mi sporočaš? Torej, da moramo delati v soboto ta proces, ne? In telo je tako, ja, ne, mislim, tako energija bila taka, končno me poslušaš, ne? In tudi ta intenzivnost, ta mišica je potem dejansko tudi pač se postala tako, ko se je razvahlala, ne? In nisem pa šla v napačnost tega, torej še enkrat, vse posod, ker greste v napačnost tega, karkoli se dogaja z vašim telesom, naj bo vse samo zanimiv pogled, ne? Ker lahko je popolnoma nekaj drugega, kar vi mislite, vse, ker mi dejansko smo vse tako, kar ni v nekih standardih, ki smo jih kupili od pač drugih, ne? Takoj gremo, da je to pač nekaj napačnega, to je nekaj narobe s telesom, ne? In zaradi te sodbe, ki imamo tukaj prisotne, dejansko se te stvari sploh ne morejo potem spremeniti. In zato, karkoli se dogaja z vašim telesom, naj bo to zanimiv pogled, se poznate tisto orodje, zanimiv pogled, da imam takšen pogled, zanimiv pogled, da imam takšen pogled, zanimiv pogled, da imam takšen pogled, oziroma lahko tudi samo takoj zaustavite in rečete, ok, stop, ne bom tukaj sodila, ne bom tukaj sodil, ok, kaj je to, ne? Kaj s tem počnem, lahko to spremenim, kako to spremenim, ne? Če znate Accessove telesne procese, kateri proces naj si zaženem, da se bo to spremenilo, ne? Oziroma, kaj sem še mislila, skratka, dejansko bodite v dopuščanju te zadeve, karkoli se z vašim telesom dogaja, ker tudi v skladu s tem, da se pač naš planet se spreminja se zavest na planetu, se morajo tudi naša telesa prilagoditi tej novi zavesti na planetu, na višji vibraciji na planetu in pač se spreminjajo, ne? In lahko je to, karkoli se dogaja z vašim telesom, neka sprememba, ki
oziroma nekaj, kar se dogaja s telesom, zato da se lahko prilagodite višji vibraciji, tudi vam kot bitja. Ne? Še posebej, če še hodite na razne accessove seminarje, pa to bitje opušča ful enih stvari, pa to, ne? Dejansko telo mora potem nekako ujeti tudi bitja, ne? Zato vse posod, kjer ste naredili te stvari, ki se z vašim telesom dogajajo, napačne, bi bili pripravljeni vse to razgraditi in uničiti. Right, wrong, guten Tag, Potempak, online shorts, boys and beyonds. Evo, lep pozdravček sem, ki ste se pridružili. Matejči, živijo. Končno si me ujela v živo, no? Super. Vse se tudi vidimo jutri v živo še. Tako da, kaj smisel še reči? Ja, no tudi recimo, če sodite kakšen del svojega telesa, češ da je napačen ali pa predebel ali pa presuh, ne, to so vse sodbe. In s to sodbo dejansko samo utrjujete to, kar je, in bodite hvaležni za ta del telesa. Vsak dan, namesto da greste v sodbo, češ, imam prevelik trebuh, imam preveliko to, imam premalo to, ne vem, bla, bla, bla. Ne? Hvala, dajte si roke na ta del telesa, hvala, res, če lahko začutite, oziroma vsak dan, ko boste to delali, bolj boste lahko začutili to hvaležnost do tega dela telesa, ne? Oziroma poiščite vse razloge, zaradi katerih ste lahko hvaležni za ta del telesa in boste videli s časoma, ker bo ta hvaležnost izrinila te sodbe, ki jih imate do tega dela telesa, ker namreč hvaležnost in obsojanje skupaj ne more to obstajati, ne? In bolj, ko boste hvaležni, bolj bo tudi v končni fazi, če ne boste sodili, pomeni, da bo to sojenje nadomestilo dopuščanje tega dela telesa in potem na ta način ustvarite prostor, v katerem se potem lahko pokaže sprememba, ne, kjer lahko pride do neke spremembe. Torej, ja, no, glede na to, da sem pa že glih omenjala pač anafilaktični šok in kvadrat laksacije, ne, vas pa lepo vabim, da se nam jutri pridružite na celodnevnih izmenjavah, oziroma lahko se pridružite sam na dopoldanskem delu, lahko pridete sam na popoldanski del po kosilu, in sicer v dopoldanskem delu se bomo pač učili oziroma raziskovali energije tega anafilaktičnega šoka in kvadrata laksacije. Jaz rečem, raziskujemo energije, zato ker ti telesni procesi niso tako, da bi bilo točno zapisano, ta ustvari to, ampak vedno še jih raziskujemo, zato ker nam lahko pokaže tudi, da dejansko z njimi še kaj drugega dosežemo, še kaj drugega spremenimo v telesu, ne? In anafilaktični šok je namenjen predvsem tistim, torej, pač kaj se dogaja. Torej, s staranjem ljudje zaklepajo svoja telesa v ta sistem anafilaktičnega šoka, torej telesa postanejo vse manj gibljiva, a ne? In to je zaradi tega, ker pač ljudje pač zaklepajo svoje telesa v ta sistem anafilaktičnega šoka in tukaj govorimo o blažji obliki anafilaktičnega šoka kot pri tistem, ko recimo, ko nas piči čebela, pri tistem, recimo, ko je alergičen na pika, ne, ampak tudi verjetno, če bi ga uporabili v tem primeru, ta anafilaktični šok, ta proces, bi tudi v tem primeru deloval, ne. Ampak tukaj gre za to, da začnemo odklepati te mišice, ki so se zaklenile v sistem anafilaktičnega šoka in da dejansko postajajo mišice ponovno takšne fleksibilne, kot so bile v prejšnjih letih, ne. Potem naslednja stvar je pa kvadrat laksacije. Torej, običajno se ta dva procesa uporabljata skupaj, anafilaktični šok in kvadrat laksacije. Včasih v določenih primerih, ki bomo pač naslovili jutri na delavnici, pa tudi drug za drugim. Kvadrat laksacije pa je namenjen takrat, ko imamo utrujene mišice oziroma ko smo v neki fizični aktivnosti, ne, in potem telo se zaklene oziroma se zaklene v ta, kako bi rekla, spet zakrčijo se mišice, zategnejo se mišice in ta laksacija oziroma kvadrat laksacije rahla mišice. To je predvsem namenjeno, če se ukvarjate s kakimi športi, če na kakršenkoli način prenaprezate svoje telo, tudi recimo to je za pevce, naprimer, ko prenaprezajo svoje glasilke, a ne, in si pol to zaženejo, ta proces potem po svoji tej dejavnosti, a ne, in tudi med samo fizično dejavnostjo se lahko to zažene, tako da in res neverjetno je, ko si to zaženemo, dejansko sploh ne pride do te tvorbe mlečne kisline, sploh ne pride do te utrujenosti mišic, ne, to pač govorim iz svojih lastnih izkušenj, drugače pa, ja, to bomo pač
ta proces oziroma ta dva procesa bomo raziskovali v jutranjem delu, potem gremo na kosilo, potem po kosilu bomo pa pač imeli izmenjave naprej, tako da če karkoli znate od barsov do drugih telesnih procesov, si lahko izmenjate. Torej na ta prvi del lahko pridete, tudi če nikoli še niste bili na nobeni Accessovi delavnici, ker se boste itak tega telesnega procesa naučili, ki ga lahko pa izmenjujete v drugem delu, a ne. Na drugi del izmenjav lahko pa pridete samo v primeru, če pač že nekaj znate, in kaj bi bilo potrebno, se nam pridružite kar za cel dan. Tako da lepo vabljeni. Jaz bom objavila še podatke o teh jutrišnjih celodnevnih izmenjavah tukaj pod videom, drugače pa še enkrat tako, no, bodite pozorni oziroma zahtevite od sebe, da boste toliko prisotni s svojim telesom, tudi, oziroma s tem, kar usmerjate v svoje telo, da boste opazili, kadar greste v sodbo, oziroma v sodbo, da je nekaj narobe z vašim telesom, da je nekaj, kar se dogaja z vašim telesom, napačno. Dajte si, kako bi rekla, zahtevo, da boste šli namesto sodbo v vprašanje. Če ne druga, kaj je to? Ne, kaj je to? Kaj s tem počnem? Lahko to spremenim? Kako to spremenim? Ne, in tako boste v teh vprašanjih se boste zadobili zavedanje in se bojo začele stvari. Če boste sledili tem zavedanjem, se bojo začele stvari spreminjati. Ok, en lep pozdrav, lep petek, še lepši vikend, z mnogimi se vidimo jutri, tako da mi pa še kdaj takole na Facebook live. Pa, čau, čau.